Rokometaši Novomeške Krke so odlično začeli novo sezono. Nov veliki test za njih je predstavljala domača tekma z aktualnimi prvaki, ekipo Gorenja iz Velenja. Končni rezultat derbija tretjega kroga je bil 30-28 za Velenčane. Gosti so slabih 10 minut pred koncem tekme povedli za 6 zadetkov. To prednost pa so kljub silovitemu Jurešu Novomeščanu v izdihljajih tekme ubranili do zadnjega zvoka sirene v Marofu. Nekako se je skozi tekmo se je vedlo, da so oni igrali zelo rutinirano, niso delali napak, medtem ko smo jih mi nekaj naredili in ravno teh par napak je na koncu odločilo tekmo. V naslednjih tekmah bomo mogli še te popraviti, da bomo mi tisti, ki bomo iz nasprotnikov izsilili napake, ne pa obratno. 3-7 metrov, ki smo tudi falili, tako da je to malo preveč, da če hočeš premagati prvaka. Ampak mislim, da smo, če gledamo iz leta v leto, da napredujemo kot ekipa, da smo dvignuli nivo, da lahko rečemo da se lahko borimo sa vsakom ekipom u Sloveniji. Pravega časa za početek pa ni, saj ih nova velika preizkušnja čaka že v soboto, ko gostijo ekipo Celja. Vabim vse Novomeščane, prosim vas, prite, rabimo vas, da pridete, da nas podprete. Imamo Novomeščane ekipe, veliko Novomeščanov, podnujno rabimo suport sa tribuna. To je tudi en segment koji nam manjka, tako če boste prišli, napunite Marof, ja vam obljubim da bomo premagali Celje. Na tekmi proti Gorenju je bi se za najboljši strelec v domačem moštvu Vojislav Vukić s 7 zadetki.